Šolsko poslopje v Podbočju je iz treh povezanih delov. To so vrtec, šola in telovadnica. Energetsko sanacijo celotnega objekta bodo izvedli v dveh fazah. Letos bo zaključena zgolj telovadnica, ki so jo začeli obnavljati med počitnicami in do prvega novega šolskega dneva še ne bo dokončana. Sam izvajalec je tudi že zaprosil za podaljšanje roka zaradi nekaterih tehničnih težav. Mislim, da bo mogoče na začetku pouka nekaj motenj pri delu šole, vendar mislim, da se bo to kaj hitro saniralo in uredilo, tako kot je pričakovano v skladu s planom. Vrednost energetske sanacije celotne šole je ocenjena na dober milijon evrov, prva faza pa znaša slabih 200 tisočakov. Gre tudi za menjavo okn, klimatov, ne samo za preoblačenje telovadnice, ampak praktično naj bi se celotno ovoj že v tej fazi zamenil. Občina je za to naložbo dobila 320 tisoč evrov nepovratnih sredstev in 350 tisoč evrov brezobrestnega kredita. V Brestanici pa gradijo lesen nizkoenergijski vrtec, ovrednoten na 1,95 milijona evrov. Zanj bo občina od Eko sklada dobila slabih 417 tisočakov nepovratnih sredstev. Iz državnega razpisa za sofinanciranje občinskih naložb bo lahko počrpala še slabih 890 tisočakov nepovratnih sredstev. Vrtec bo zgrajen do konca leta, uporabno dovoljenje pa naj bi dobil v februarju 2018. V novem vrtcu bo na 1100 kvadratnih metrih prostora za 6 oddelkov oziroma za več kot 130 malčkov.